Dober dan, dobrodošli na današnji novinarski konferenci, na kateri bo predstavljeno partnerstvo za uspešno Slovenijo. Predstavil ga bo državni sekretar v kabinetu predsednika vlade, dr. Vinko Gorenak, izvolite. Ja, hvala lepa. Zdaj, to je moj prvi nastop po 4 letih, tako da vas lepo pozdravljam. Torej moja naloga je, da predstavim dokument, ki je sestavljen na dobrih 3 straneh. Imenuje se Partnerstvo za uspešno Slovenijo. Kaj mi želimo s tem doseči, je treba reči naslednje. Nikakor si ta koalicija in ta vlada ne predstavlja, da ima vso znanje in da je najpametnejša na tem svetu, ampak želimo in vemo ali pa spoštujemo, če želite, tudi znanja, ki so v opozicijskih poslancih, v opozicijskih poslanskih skupinah. In naša naloga je pravzaprav, s tem dokumentom želimo povabiti te ljudi, se pravi poslanske skupine opozicije, da svoje znanje, ki ga gotovo imajo, dajo na razpolago, če temu tako rečem, na razpolago, ne nam, koaliciji pa vladi, ampak bolj bom rekel ljudem, iz temeljnega razloga, ker jih vabimo k sodelovanju, da sooblikujejo zakonodajo, ki bo nastajala v tem mandatu. Pravzaprav jim ponujamo 2 reči. Prvič, sodelovanje pri oblikovanju zakonodaje, in sicer tako, da se lahko vključijo v fazi pred sprejemom posameznega zakona na vladi. To pomeni, da bodo ministri svoje delo opravili, koalicija bo svoje delo opravila, potem bo pa nastopil 10-dnevni čas, v katerem lahko podpisnice tega sporazuma, tiste seveda, ki bodo to podpisale, opozicijske stranke, pričnejo torej sodelovati, dobijo to zakonodajo, lahko rečejo, da se strinjajo, lahko rečejo, da se ne strinjajo, lahko rečejo, da jo želijo dopolniti z amandmaji. In v 10 dneh bo stekel proces, kjer se bo to lahko zgodilo. Naša želja sicer je, da podprejo potem zakonodajo, vendar tega niso obvezni. Oni nimajo nobenih obveznosti, lahko sodelujejo pri pripravi zakonodaje, kot sem rekel, vendar iz tega naslova nimajo nobenih obveznosti, zlasti ne obveznosti pri glasovanju v državnem zboru. Druga zadeva, ki jo pa pravzaprav ponujamo, je pa nadgradnja tistega, kar ste bili vajeni mogoče v tistem času 6-8 ali pa 5-8, ali pa v času 2022. To pa je, da lahko opozicijske poslanske skupine same pripravijo določene zakone ali spremembe zakonov. Seveda bomo take njihove predloge dali v mnenje in stališče pristojnemu ministru, dali v mnenje in stališče vladi, skušali dopolniti, če bomo mislili, da je potrebno zadeve dopolniti, spremeniti, amandmirati, kakorkoli želite, in potem bo seveda prišlo lahko do sprejema teh njihovih, tako rekoč, opozicijskih zakonov v parlamentu. Zakaj pa ne? Tudi vlada jih bo podprla, če jih bomo uskladili do take mere, kot si to pravzaprav želimo. To je v bistvu vse, kar je bistvenega zapovedati pri tem. Na razpolago boste imeli tudi besedila, vsi naslovniki so ga dobili, naslovniki so seveda koalicijske poslanske skupine, odnosno predsedniki strank, in pa vsi opozicijski in oba manjšinca. Bistvo je zapisano v 7. členu, tisti, ki ne boste imeli časa brati, pa bistvo je v 10. členu. Tu opredeljujemo to sodelovanje pri pripravi zakonodaje in pa seveda njihovo samostojno oblikovanje zakonodaje. Toliko na kratko z moje strani. Zdaj, če je kakšno vprašanje, mogoče počakate na mikrofon, pa izvolite. Dobrodošli nazaj. Anže Božič, POP TV. Mene pa zanima, kako razumete prvo reakcijo levih opozicijskih strank, ki danes vlagajo sistemski zakon o preferenčnem glasu na volitvah. Zdi se, da nekako s konkretnim primerom
morebitnega sodelovanja, ker vemo, da za take zakone je seveda potrebna dvotretjinska večina, preizkušajo vaše partnerstvo? Mislim, da ste sam odgovoril na to vprašanje. Partnerstva sicer še ni, ampak če bi bilo v okviru partnerstva, bi seveda postopali tako, kot je predvideno v tem 10. členu. Sej, ali bo do tega prišlo ali ne, je tako ali tako potrebna, in tega se tudi oni dobro zavedajo, da je potrebna dvotretjinska večina in da brez vladnih strank to ne bo šlo, ampak pustimo čas v čas, da vidimo, kako bo to v državnem zboru procesirano. Še kakšno vprašanje mogoče? Če ne. Nevezano na partnerstvo za uspešno Slovenijo. Zaenkrat, nas je Stopar TV Slovenija, zaenkrat se zdi, da se obeta zgolj podpora Resnice, ki že sodeluje pri glasovanjih. Kako razumete, bo na nek način potem Resnica tudi uradno del koalicije, čeprav podpišete partnerstvo? Ne, Resnica ni del koalicije, to je jasno, to je razvidno tudi iz sporazuma, ker najprej naštevamo koalicijske poslanske skupine, a ne, potem pa rečemo in opozicijske, ne, in jim pač priznavamo status opozicijske stranke, tako kot oni sami to želijo. Jaz mislim, da podpis tega sporazuma ne pomeni vstop v koalicijo, to je ena zadeva. Zdaj, bolj je interesantno po mojem to, zakaj Svoboda pa Levica Vesna, zakaj bi, ali pa SD, zakaj oni to zavračajo, ali če zavračajo, pustimo, mogoče ne bo tako, ne vemo. Jaz osebno to razumem kot kaj, kot dejstvo, da obstajajo neki drugi razlogi in ne vsebinski. Namreč vsebinskih razlogov, jaz ne vem, kaj bi lahko kdo navedel kot vsebinski razlog za nesodelovanje. Če bo prišlo do nesodelovanja, pa katerekoli te opozicijske stranke, bom jaz razumel, da ne želijo svojega znanja, ki ga zagotovo imajo, dati na razpolago državljanom in sooblikovati zakone na način, kot oni mislijo, da je prav. Drugega jaz ne morem reči in drugače se ne da razumeti nesodelovanja. Zdaj v sporazumu ste zapisali, da je potrebno izpeljati nekatere ustavne spremembe, morda lahko naštejete, katere bi želeli izpeljati skupaj s partnerstvom? Dajte, jaz mislim, da so vse naštete, vse tisto, kar je po mojem našteto v koalicijski pogodbi, kar pač je, tako da mislim, da gre za mnoge stvari, ki bi jih kazalo, vemo, da je vso sodno zakonodajo, recimo kak poskusni mandat, recimo kot primer, ne moreš speljati brez večine, torej 60 glasov, tam so potrebni, ali pa to, kar so oni vložili, tudi to, kar so oni vložili, ni možno speljati brez. In tukaj, če bomo dosegli nek širši dogovor v okviru ustavne komisije, bo to po mojem dobro za državo in ljudi. Še kakšno vprašanje mogoče? Sicer se vam zahvaljujem za odgovor. Čist mečkem bom razširil temo, ampak je vaše delovno področje, gospod Gorenak, in sicer danes je v parlamentu posvet o razpravah parlamentarnih, te so šle v prvih dneh zelo na vroče, zelo na ostro, omenja se kršitve etičnih kodeksov parlamenta. Kako gledate na to? Mislite, da bi tam si kdo zaslužil pač tudi kakšno sankcijo, morda, oziroma a bi pozvali, da se tam strasti malo umirijo? Kako gledate na te zadeve? Skratka, zelo vroč začetek parlamentarnega. Jaz sem bil v bistvu 3 mandate poslanec, ne bom rekel, sej pride do situacij, ko je človek malo ostrejši, ne bom rekel. Ampak jaz bom rekel tako, gledajte, jaz nisem prepričan v sankcije, ker vsi veste, da je potrebna dvotretjinska večina, tako rekoč, da se neka sankcija izreče in tako večino bo težko doseči. Jaz bi v veliki meri, veliko raje stavil na, kako ne rečem, individualni odnos posameznega poslanca, do teh vprašanj, namreč neke žalitve, neki, karkoli želite, v parlamentu več govori o tistemu, ki to izreče, kot pa o tistemu, ki mu je to namenjeno. Tako da, ne vem, jaz bolj stavim na osebni odnos poslancev do tega vprašanja.
Jaz bi imela še eno vprašanje, glede na to, da ste državni sekretar za odnose med državnim zborom in vlado. Če ste seznanjeni z dogajanjem na KNOVS-u, prihaja namreč do nasprotujočih si informacij. Koalicija pravi, da niso bili predstavljeni dokazi, da je Black Cube posnel te posnetke, med drugim opozicija pravi, da o tem sploh niso govorili. O tem nimam mnenja, tudi ne morem ga imeti, iz temeljnega razloga, ker ne poznam, ker delo te komisije je seveda za zaprtimi vrati in jaz imam samo informacije, ki ste jih vi posredovali, nobenih drugih. Okay. Najlepša hvala. Hvala. Ja.